Jó, Glej, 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 in flagranti, stari, glej, toliko da ne. Marsikdo misli, da je vse skupaj, seveda, maslo priljubljenega vodje. Ampak daleč od tega. Ni res, priljubljeni vodja je najlepši predsednik na svetu, sta na različnih političnih poljih, ni ne združuje ni česar drugega in nič drugega, razen mogoče posl. Tak da, enam protokolarno vlada podnevi, en je mis reflektorjev, en je pa, pravijo mu, princ teme, on pa vlada bolj po noči. In v resnici... Glej, kaka sreča, kak je lepo videti nasmejane ljudi, ne? In ena vlada po noči, en je, menjata se po dnevniku, takrat, ko ni več novic, ko se konča delo, ko pride večer in nastopi noč, ki ima izvršilno moč. Lahko preverimo. Halo, Ljubljana! Halo, Ljubljana, se slišimo? Halo. Spoštovani. Malo. Spoštovani. Smo v resnih razmerah? Ja, ja, vidim. Katastrofa. Pa na mene potrebe ni, da obupamo nad sabo. Nobenega zunanjega sovražnika ni. Ne. Kaj pa notranji sovražnik? Če prav razumem, priljubljeni vodja, imate trenutno največ problemov z zombiji. Boste dovolili, da nam vladajo mrtveci? Če bomo dovolili, da se ta meja zabriše, bomo kmalu prišli iz demokracije v diktaturo. Ja, če. En velik če. Če da, potem je skrajni čas, da se zavemo, da drsimo proti robu novega družbenega prepada. Zato moramo narediti vse, da naše generacije ne bodo ponavljale napak svojih očetov. Ali to pomeni, da v tem primeru vaš cilj posvečuje sredstva? Cilj ne upravičuje sredstev. Dobro. Pristajanje na to tezo pomeni sumrak civilizacije. No, sliši se precej apokaliptično. Vidite tu kakšno rešitev? Najkasneje na tej točki treba ustaviti konje, kajti naprej vemo, kaj se lahko zgodi. Vsi, ki to počnejo, prevzemajo neposredno odgovornost za morebitne tragične posledice takšnih socialnih eksplozivnih snovi. Gospod predsednik, kako boste ukrepali? Jih boste polovili in zaprli? Ne more biti kaznovan samo tisti, ki domnevno prepisuje izpit iz nemščine. Ja, no, ja. To pomeni vojno napoved tako imenovani pravni državi. Nekateri trdijo, da se delovanje sodne veje oblasti ne sme komentirati. Nič ni bolj daleč od resnice. Kako pa bomo zadeve spremenili na bolje, če o njih ne bi smeli niti razpravljati. Razprava pa je nujna. Ranjeni so bili protestniki in policisti, uničevala se je javna in zasebna imovina. Razumem, ja, ampak, gospod predsednik, povejte mi, kam to pelje. Proti nasilju in kaosu, ki sta največja sovražnika svobode in pravičnosti. Kajti za svobodo in pravičnost gre, za svobodo, ki sta jo prinesli osamosvojitev in demokratizacija Slovenije. Najlepša hvala, gospod predsednik. Lep večer ob Nodiju še naprej.